njihovem sejmarjenju. Čez nekaj trenutkov se začne popolnoma zares. Že 17. smo na Kolodvorski ulici, ki svojim ambientom in tudi dušo nudi izjemno priložnost za druženje, seveda tudi za kakšen biznis, pa predvsem za zabavo tudi v večernem delu in skozi ves dan na vsakoletnem hitovem sejmarjenju. Tudi v tem vikendu bodo vsi obiskovalci dobili možnost spoznati izdelavo slamnikov, turistično ponudbo občine, delo kmečkih žena, njihove pridelke, izdelke, spretnosti lokalnih umetnikov in delo šol in društev v občini. Tukaj seveda sem spadajo tudi vsa športna društva. Tudi letos bodo tule številne sejemske igre, tudi številne nagradne igre, no in tudi letos, tako kot vsako leto, najprej sem le na odr vabim enega glavnih sokrivcev za tole dogajanje, ki nam vsako leto nesebično pomaga po svojih najboljših močeh, gospoda župana občine Domžale, Toni Dragar. Dobrodošli. Dobar dan vsem skupaj. Torej, v imenu občine Domžale kot soorganizator te prireditve vas prav lepo pozdravljam. Danes v nekih drugih časih, ko pač ne smemo preveč okrog govoriti in se vam kazati, ampak vseeno, torej, ker je pač funkcija in traja 4 leta, vas pozdravljam še enkrat tudi v svojem imenu. Seveda pozdravljam tudi vseh 7 protikandidatov, da bo, ki želi naslednje leto pozdraviti takole na otvoritvi sejmarjenja. Jaz upam, da tudi naslednjih 17 let še Radio Hit in občina Domžale organiziramo to sejmarjenje. Prijelo se je, vreme je in tako kot je treba, bomo to speljali, seveda skupaj z Radiom Hit in soorganizacijo občine Domžale. Tako da dobrodošli danes, jutri, dobrodošli na vseh akcijah, prireditvah, humanitarnih in ostalih in imejmo se lepo in bodimo prijatelji. Srečno vsem skupaj in nasvidenje. Hvala lepa, gospod župan. Malo postrešče. Ja. Dobro. In kva boste delali to? Sladek mošt, jabučni mošt. Sladek jabučni mošt. Tako, po starih običajih. To bo predstavljalo turistično društvo Jaše Rodica. Kot nekoč. Kot nekoč. Tako. Upamo, da za vse obiskovalce in obiskovalke bo to zelo prijeten prikaz in tudi degustacija kasneje, ko bomo začeli stiskati sladek mošt iz jabuk. To je domačih jabolk. Domače jabolk. Vidim, da imate razne sorte, ne? To so še stare sorte. Ne? Za stare sorte v mešano sadje je to, ker to ni tiste ceplinke, pa to ni mošt tiste bohobitne. Tudi kise se ne daje podelati kot iz domačih natur jabolk. Fino. Lepo. In to imate vse štante, samo ta štante vas. Vse domače dobrote, ročna dela. Fino. Super. Vse naše. In kako dolgo že imate zdaj to turistično društvo? Nekje 15-16 let, ne? Tam okrog se suče, ja. In pa grete to tudi... Za stojnicami malo ven kam, ja, da niste sam doma, ne? Kaj pa nas povabijo? Kaj povabijo? Kaj pa nas povabijo? Nekje se ima sami tudi ponudimo, nekje imamo svojega tudi kot jedi ob teh praznikih, v Božiču, v Veliki noči, tudi druge stvari predstavljamo od Butrc do Pirhov, Putic, Ventiške adventne, pol Butrov velikanko delamo.
glavno, ubljati delamo tudi. Da, glavno skozi celo leto. Čez celo leto, ja. Pa so cerkveni, pa kmeški, pa taki praznike. Vse praznike spoštujemo. Lepo. In cerkvene in državne. Lepo. Ja, to treba, ne? Aha, ja. Evo. E tu se že kar precej mošta pol napravi, ko... Ja, že kole. Ko zrežete s tem, ne? Jo prišli mujemo. Ja, ja. Evo. Ki treba malo potlač, ne? Se malo sede, pa spet naprejte. Evo. Dobro, že teče. Ja, te pa židi. Ti pa ulici Djučevi. Evo. A dam še par zraven. Daj sam če gore pa. Ko smo se odrila, da a več daj tu dvijek sem vrša. Naš pa smo videli, nisem. 50 minut smo ljavili. Radično bolje po ponite metilko. Evo, krasna koruza. A ne? Aha. Pa velike košare, a? Ja. Nego ptička ste videli na vrhu? Ja, ja. Z orehov? Mislim, z orehov, ja, z orehov. Mislim, da so še bolj na če prijaš, če zavijaš v državnosti šokra, ne? Tam pekar stran. Praška ti je stvarno od tebe do vrsta pomira. A ja, tam dol. To je stvarno. Polovajske ceste. Tema je to zbira. Tukaj imaš vrstu. Čak se vrsta pomira. Čala, spustujem. Tukaj imaš sam svoj šokrek. Tukaj imaš svoj. Bog pogleda, no, kad dam prijem, se prijem pod dan. Ej, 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 Tino, a še v zimnica, marmelade, vse imate? Ja, ja, tam malo, še škote so pisani. Ne, res sem se pa jaz ko postavili roke, roke, ure, da se vidimo. Hvala. Hvala. Ti se to, čez Hvala. Ja. A to pa vaš, to pa vaš predsednik, ali kaj? Ne, ja, ja. Če jaz malo predsednik ne mohem. A ni fejst Madonna v mož, ha? Ja, seveda. Pa visok, ne? Pa visok, ja. Tak je, to mora biti. Ta, taki so dobre za, za jabke pa to pobirat, kalojtre na radio. Pa za vreme ne pobidvati. Mi imamo srečo, imamo zvr fajn predsednik. A ne da? Eden je bil, eden pa je. Društvo bomo je... A vi daj me je telefonsko? Tako nek imamo te prijeditve. Evo, to je tudi zanimljivo, ne? Mhm.
Zdaj pa ne bo ta smela preveč tisem, ki že imata polno. Bilo super se. Evo. Izirao ti knjiseš. Izirao se. Tu, evo. Predstavljaš mu vse? Evo. Evo. Evo, superca. Takole. Evo, domača zdrava pijača. Zdravo duh. Ja. Moraš jabolka lepo zbrati, evo vse pa smo išli. Ja, vse skrb te gnile pa vse. Ja, tukaj moraš smo lepo jabol, vedi kako je lepo jabol. Če vidiš za vse pa ne moraš, da vidiš. Vse za šnopsko gledajo. Ja. Vse ga zbiš. Evo, vedi kako vse zbiš. Ano ga bero, pa vse potero. Evo, neko keče, daj. Evo. Še ne je bolj čez eno uro, ne boš ti več stiske. To še bi bilo preveč. Ne, še bolj šilko. Peter, tle z vrha not je zanimivo to. Tukaj not, tale bit, ki putuje, dela gre sem in tja. Vidiš, da gre pa nazaj, avtomatsko ga pritiska. Sad je pada not in je to ekscenter. Naročni pogon, to je super zanimivo. Lahko se pa tudi na elektriko priklopi, je rodica dodatna zraven. Je dosti težko zagoniti, ampak... Ja, zato se avtomati delajo, ne? Vse hidravlika. Sam, da se čim več napravi, ne? Tako, ja. Ja, to pa še naročni način in to je nekaj enkratnega. To je zdravo, ne? To ja. Pa jabke oprane, lepo pa vse, vse ne? To smo včer popolne oprali, prebrali, tako da ni nič... Nič gnilega pa to, ja? Je to pokvar, poče... Ja, so sigurno. Ta most se lahko potem dozoreva, lahko se pa kuha. Lahko je pa tudi za jabočnik po, ne? Za jabočnik, to pa traje, more pa zavret, to tam 14-15 stopin, traje isto kot pri vinu. Ko zavre, po novembru tam, Martinova, nedelja, sobota, je pa že jabočnik. Je pa že jabočnik. Kako pa pol kis napravite? Za kis more pa ravno tako zavret, pa ga pustiš 3, 4, 5 mesecev, potem je pa to super. A pa že pol to kis v ratu, da je za kis lepo. Je za solate enkratno, pa zdravo. Pa tudi za sam kis je to zelo zanimivo zaradi zdravja. Prakticirajo. Trikrat po tri žličke na dan, mešano z vodo. Ali pa z medom. Ali pa z medom in to je zdravju še pa še koristno. To je resnično najboljša domača prisneja. Lepo. No, tako. Hvala. Nikaj. Rogič. Ole. Mislim, se da narediti isto tudi, ne vem, smočke za najuho. Vse se to je z tega. Isto, ko ne vem.
v vaši kmetiji, kje se nahajate, kaj delate? Smo biodinamična kmetija pri Sajhnu, Videmšek, prihajamo z doma pri Domžala. Na naši kmetiji se dobi mrsike, od zelenjave, krompirja, čebule, zelja, rdeče pese, pač kar sezonsko predelamo, česna. Potem imamo nekaj vrst čajev, predvsem pa se ukvarjamo s predelavo pire, ki jo tudi sami meljemo, doma imamo svoj mlinček, tako da je vedno sveža. Doma pripravljamo tudi pirin zdrob, potem imamo tudi pirin rižek, to je obrušena pira, ki se kuha kot riž za rižote, tako da so zelo okusne jedi, ki se jih lahko v bistvu tudi v hitrem tempu življenja marsikdo poslužuje. Sicer pa prodajamo vsak teden ob torkih od 4 do 6 na sedežu društva Ajda Domžale na Podrečju 10. Tam se pa sreča v bistvu zbere več kmetov iz društva, vsi imamo certifikate, tudi ekološki in Demeter, tako da se da dobiti kruh iz krušne peči, domač kravji sir, vse naše izdelke, mleko, jogurti, bogate ponudbe. Ja, super so. In dela to cela družina ali... Starša pa v bistvu jaz, četrta najmlajša hčerka. Aha, četrta najmlajša. Ja. Ja, pridna. In boš kar doma ostala. Ja. Ja, sej, to bo pač tvoja služba zdaj, ja, ne? Ja, to je, v tem vidimo pač prihodnost, to je tudi hrana naše prihodnosti. Imate do zemlje, imate kaj v najemu, imate sam svojo? Imamo tudi v najemu, ampak zemlje v bistvu nam malo primankuje, no. V bistvu za kolobar, da bi imeli več različnih žit, nam kar malo primankuje. Mhm. Pol žita, pšenice, ovse, tega nimate, ne? Ne, imeli smo ovse, ampak nam je malo stiska s prostorom, tako da nekako stavimo pri papirje, ki je najširši spektr pač izdelkov. Da vidim, da imate tudi ajdov čaj, pa te, a to pol od drugih kmetov dobite? Ne. Po piri vedno postajemo ajdo. Aha. Tako da ajda je v bistvu drugi posevek in potem lahko pač porežemo za čaj, če pa bo vreme zdržalo tudi letos, bomo imeli pa tudi potem še ajdo, da bomo imeli lahko ajdovo moko ali pa mogoče naredimo še kašo. Kako pa čaj napravite z ajde, a to listje ali... Zgornji del, ko je še mlada, ko je v najlepšem razcvetu, zgornjih 20 cm. V bistvu porežemo, razrežemo, posušimo. In pol je to za čaj? Za... In to za čaj, za čiščen in krepitev žit. Lepo. Ja, veliko uspeha še naprej. Ja, hvala lepo. Tak mlada lepo prevzame. Ja, hvala. Pravi do mladi noče in do kmete. Ja, če en dokaz več. Ja. Da grejo, ne? Vedno več se nas vrača. No. Sploh za nas je to, mi se že 16 let ukvarjamo s tem načinom kmetovanja, ko Slovenija ekološkega sploh še ni bila, da se smo bili prijatelji v Nemčijo. Ja, da smo bili začetniki biodinamike v sredi tega Slovenije, v bistvu v Čanskem koncu, tako da smo se res način življenja, da je naš način kmetovanja. Super. Veliko sveka naprej. Ja, hvala lepa. Hvala vam. Demeter, biodinamik. To je original. Iz... In vi delate kaj, sam sire bolj? Samo sir. Samo sire delate. Sire in pa skuto imamo tudi, ne, potem sirotka se pri nas dobi. Sirotka tudi? Sirotka tudi. In to iz biodinamične proizvodne, ne, predelave dejansko. No, mi imamo 12 krav samo in od tega, od te proizvodne je ta sir letna pridelava. To ni intenzivno, ampak je pa kvaliteta največja. Kje pa dobite mlek pa to? Mleko je iz domače proizvodne, iz kmetije. Imate kmetijo pa veliko doma? Kmetijo in pa predelavo. Aha, in kaj imate, na primer, samo krave ali imate tudi kaj ovc, kos? Ne, samo krave in pa podmladek, to se pravi zrejemo živine za stalešta. Aha. Ja. In to pol predelujete vsak dan? Ja, seveda, vsak dan treba zjutraj zvečer malo. Predelujemo vsak drug dan in to po posebnem sistemu. Naš sir je nekako drugačen od drugih, je polnomasten. In pa delamo ga pa na naravni način, tako kot so delali pred stoletji. Polnomasten, koliko procentov pa pol je to? To se pravi približno 3,6 do 3,8% ima naše mleko maščabe in potem se to vse po tehnologiji sirjenja, se vse to zasiri in se
to potem izdelava sir. In kako dolgo vam zorijo te sirje? Ja, to zori potem najmanj 2 meseca kot poltrdi sir in pa imamo tudi staran sir, zorjen sir in sicer dolga leta, pa tudi do 2. To je že tako zvani, Italijani mu pravijo parmezan. Aha, to je do 2 leti zori. Ja, tudi do 2 lahko. To pa je kar. In kje prodajate, tako na tržnici ali to tako prodajamo, na takšnih dnevih? 50%, 60% prodamo doma na kmetiji, ker ljudje so se kar navadili, da to... Kje pa je ta kmetija? Ta kmetija se nahaja v vasi Podlipovica, to je v bližini Medijskih toplic. No, tudi veliko pride kupcev tudi z avtoceste, ker imamo samo 5 km do avtoceste in se to je dejansko zelo blizu. Ne? Dejansko so pa naši izdelki največje kvalitete. Mi nosimo firmo Demeter, to je znana svetovna znamka, tako kot je Mercedes pojem za kvaliteto v avtomobilski industriji, tako je Demeter sir ali pa Demeter izdelki pojem za kvaliteto v živilstvu. Ja, lepo. Ja. Dobro, veliko uspeha še naprej. Hvala lepa. Pa da bi čim dlje lepo izdelovali še to. Ja. A imate kaj za namce pa to, da bodo delali za vami? Ja, sin je že prevzel kmetijo in se dejansko skupaj delamo, ne? Ja, lepo. Ja. Lepo, da mladi to. Ja, jaz mislim, da nekaj bo treba delati, ne? Vsi ne bomo mogli biti v pisarnah, ne? Ja, treba je, bo ja. Tudi nekaj za življenje zdravega ustvariti, ne? Uh-huh. Pa družinska skrivnost izdelave sira mora iti tudi naprej, ne? No, jaz mislim, da zdaj le imamo mi 7 let že izkušen, da to se ne dobi, ker prvo leto ne, ampak je treba svoje znanje nadgrejevati. Pa bolj tudi vi, ko se že prekaljen maček, kako se temu reče, še kaj eksperimentirate verjetno? Ja, no, bolj premalo je časa za te zadeve, je pa bi bilo pa lepo, če bi malo več eksperimentirali. Ja. Lepo. Dobro, hvala. Ni za kaj. Srečno. Hvala. Ja, ja, se je ključ ponesel, da vam sam napnesel. Ja, asfalt je, ja. Veš, da pa poklesite. No, evo. Evo, občina Domžale, komisija za turizem. Ja, lansko leto smo se prvič odločili, da pripravimo brezplačne vodene oglede Domžal za domačine in za pač obiskovalce. Vedno nekako opažamo, da ljudje sicer rečejo, ja, se poznamo Domžale, ampak dejansko ni tako, še veliko stvari je, ki jih tudi recimo sami Domžalčani ne vedo, ne poznajo. Tako da jih z veseljem popeljemo okol po Domžalah, jih popeljemo v Slamnikarski muzej, v Menačnikovo domačijo, jim večkrat razkažemo in na koncu so vedno dobri vtisi. In vedno rečejo, joj, tega pa res nismo vedeli in smo veseli, da smo šli z vami. Tako da tudi nekako upamo, da bodo te vodeni ogledi Domžal zaživeli in smo veseli vsazga, ki pač gre z nami. Lepo, imate pa vidim tudi vse za ostale, kaj je tam z Radomel, vodeni ugled, Blate Mlaka, pa Sveta Trojica, pa razne te stvari imate. Tudi
pitati? Ja, imamo na sami stojnici pač občine Domžale kar nekaj različnega promocijskega materijala, tudi za okoliške kraje, za okoliške občine, konec koncev tudi za pač območje srca Slovenije. Tako da se da pri nas kar nekaj informacij dobiti, pa kar precej enega tazga materijala, razne karte kolesarskih, peš poti in tako. Tako da se kar splača prideti pogledati, pa na kakšen voden ogled. Ja, naprimer zdaj, če bi htel nekdo iti, naprimer ta mate razvojni utrip po deželjami, bi naprimer kaka šola, kak razred, tela pela do kake kmetije, pol tudi vi grete z njimi ali grejo sami tja? Ja, vse se da dogovoriti, ne? Recimo, mi imamo kar nekaj turističnih vodnikov, ki smo bili pač šolani za celotno območje srca Slovenije, ki pokriva, recimo, mi smo delali izpit za 10 občin, tako da pač se da vse dogovoriti in se dogovorimo lahko za različne oglede. Mhm. Ja, lepo. Tako da, kamkoli bi, na primer, kdo hotel samo večja skupina, ne posameznik, ne? Kaka večja skupina dobrodošla, se javi in... Ja, seveda, tudi recimo pač individualno se tudi verjetno da dogovoriti, ne? Mm-hmm. Samo pač seveda je vedno potem to pač povezan tudi s stroški in tako, ne? Ja. Tako da, zdaj pa če jih je več, je to potem verjetno lažje, ne, nekako. Mm-hmm. Lepo. Veliko uspeha naprej. Hvala. Čau. Meni je tako, samo malo treme. V glavnem vidva smo na stojnici za društvo, samo predstavljava tudi svojo kmetijo, kmetijo Brmatožence Skrašne. Društvo Zdravo življenje nam organizira, nam da možnost, da imamo kakšno brezplačno stojnico. Še se pa ukvarjate, ko imate Združenje ekoloških kmetov? Zdravo življenje, pol to imate pač izdelke z ekološki... Tukaj smo kmeti, ki imamo certificirane pridelke, kmetijske pridelke, pridelane in predelane. In to vas je pol več kmetov združenih? To nas je več kmetov, to je veliko Slovenije, no, sedež je pa v Lukovici. In kaj se predelujete? To se pa lahko pogledate, vsak kmet, to so različne stvari. Vsak kmet, kar ima certificiran, se vidi na certifikatu, se da prebratno. Tudi potrošnik mora biti pozoren na certifikat, ne samo na tist, kar je na sami stojnici. Mora prebrati deklaracije, da vidi, da je to ustreza tistem, kar on pač želi. In to pol imate precej njiv, da pridelujete te stvari? Mi osebno nimamo veliko, mi smo majčkini kmeti, zato imamo pa tudi delavnice, peke kruha v krušni peči, da se malo finančni, mislim, da se, v glavnem, da kar ni dosti dohodka, no, sistema. To vidim, imate mink in kruh iz krušne peči. Kaj to delate pol? Belga, rženga, črnga? Ne, mi delamo, pri nas sejemo samo pšenico in tudi pečemo sam pšenični kruh. Ne delamo nič drugega. Samo ta bel? Belga, ne, pol belga, pol polnozrnatega, ki je pšenica mleta na kamen, pa dodajemo semena, razna semena. Mm-hmm. Kako pa imate, veliko peč imate, da to tako lepo diši ta kruh tukaj. Mi imamo dve peči. To se ga zdaj po noč verjetno pekel, ne? Ja, proti jutru je bil izpečil zec. Aha, ker še zelo lepo diši. Imate veliko peč za... Dve peči imamo. A dve peči? Ja. Za koliko pa prijate, približno? Lahko se prijate ogledati, ne moram zdaj reči, koliko hlebcev, del odvisana, delaš kilske, delaš polkilske, to so aha, različne količine, ne? In to še se z drvi kurite? Ja, ja. Butaro, pol drva, bukova drva je to. Mm-hmm. Je lepo. Hvala, veliko uspeha naprej. Hvala. To ni za... Vidim, da spet dihate z lesom, gospod Marjan. Ja, to je bil gabar letos, kaj je podaril žled. A tega žled podaril? Ja.
nekaj belega, pa sem rekel, ne ohrani se vsaj teh 200 let življenja, ki ga je imel, če ne več. A tak gaber? Ja, to klede bi bil. Pot. In zdaj ste že to lepo umetnino vsega napravili? Približno 100 let starega gabra. Ena izmed 13. Iz 13? A ja, pol ste ga razrezali na približno meter? Ne, 13 stvari sem letos ena izmed 13 stvari, ki klešem letos, ne. Aha. Drugače, to bil tak hlod. Spod je bil zlomljen, zgor je bil pa cel. Uh-huh. Vidim, da imate te bed lesen, to je... To je smeri, ja. To je, da se... Ročaj preveč, ne, če bi železen bil, ne? Ja, ne, železem se ne da, tudi nimaš občutka, da prav ga, mora biti les na les. Aha, zdaj, če je želez, pol malo večji sunek pride, ne? Recimo, Afričani imajo železna, komplet, da nima nič lesenega roča, ne? Uh-huh. Oni klešejo železo na železo, pol, ne? Jaz imam zmeri les, ker lesen roč mora lesen biti, pa sem probal gumi jaz skladu, pa nimaš ta pravega občutka, ne občutka, ne udarca. Mm-hmm. Tole je bila ena tak razmišljanje, da do dveh simboličnih življenjih, ne. Naš, vsak ima svoje življenje, ki ima več obrazov. Aha, včasih, zato delate s svojnim obrazom. Ja, včasih se sprehajamo lahko po življenju, pa samo uživamo. Včasih pride pa kaj tacga, da ni preveč lušno, moramo pa malo splesati. In takrat je zelo fajn, da nam do roko ponud, da že pridemo čez težek del. Super, dobro si zamislite to. Kaj pridemo pa na vrh, pa ugotovimo, da poti nazaj ni več, da so sam še spomeni. Aha. Ja, dobro to, da imate tako lepo vse v glavi, pa pol z tega zdebla, na primer, enega, pol taka umetnija nastane. Če ni ideje, na klešem. Prosim? Če ni ideje, na klešem. Aha. Lepo. Hvala, srečno. Srečno. Drug kles. Aha. Ja, to delate z več vrst lesa, ne? Ja, jaz jih imam čez več, okrog 60 vrst imam klesanih lesov, ne? Doma. Različnih. In kjer je tako najlažje zadelati? Najlažje je lipa, bolj mehka, ne? Vetr še je pa dren pri nas med slovenskimi, ker jaz v domače lesove klešim. Pa je dren tako debel? Vrata ja, debel? Tako ga imam doma. O, ja, ne ga hesa. Ja. Mi smo imeli mogoče enih 20 centi sam premeral, pa že kar precej let imel. Uredovelj so ga posekali, 14-15 metr drevo je bil, sem ga videl rast. Pa me je pa prijatelj klical in rekel, prav ti, meni se skoraj zdi, ki nam neč ustal, če češ priti skrt. No in je tak, da ga nisem objel bil. Je pa, sem pa ugotavljal, da saj 400 let, če ni več do starosti. Pa, a zato pa je, ja. Je pa kadar uradovec, če ga imam sabo, pa če ga klešem tam, me sprašujejo, kje sem ga dobil, sem rekel, če bi ga znali ohraniti kot spomenik za turiste, bi ga še lahko imeli. Še dan danes verjetno rastel, ne? V Sloveniji na najdemo več zdaj tog debelega drena, ne? Ja. Če res to 400 let raste. Pravim, mi smo ga imeli 20 let, pa je čist droben bil, ne, to pomeni, pa je drugače rodil, je pa fajn. Na svet gor nad Gorico so tam ene, tokle debele, ne, 100 let, ne. Ja. Sploh da namisliš, da to je bil pa res, da ga nisem mogel objeti, no. Sama tle, zanot imam eno sliko. Ja, to imate tudi knjige vaših izdelkov. Dve stvari sem... No, to je ta dren. Aha, z tega drena je to nastalo. To sem leta, to je meter pa pol približno višina. 2002 sem razmišljal, da so mali ljudje zmeri pokončni, veliki pa na glavah pristajajo. Mhm, Žena je rekla, da navš napisal globalizacija, ker je tako grda beseda.
Dobro. Hvala. Srečno. Ja to mi jo majo, za me ja. Miro. Pa fajn bi bilo, da bi vi... Bilo dobro, ja. Ne bi bilo slabo. Mi izdelujemo rože iz krep papirja. To nam je v bistvu največje veselje. Drugač pa rade delamo tudi kaj drugega. To je v bistvu naša mentorca, ker ona recimo zelo veliko po internetu pogleda in ker se zelo zapomni, potem mi dedimo tako kaj tam ali pa še boljši. Pa zdaj bote, pa zdaj kaj ličkanja se začelo, bote vredno ja, tudi kaj izličkanja delati? Ja, mi imamo zdaj v planu izličkanja razne stvari delati. Te podstavke, koliko so včasih imeli za posodo, potem bomo kakšen ta jerbasek izdelali. Rade bi pa tudi te predpražnike, ki so včasih bili, da bi izdelovali. Pa mogoče tudi kdaj kakšne copate, pa izdelamo pa tudi že zdaj, pa tudi rožce iz, iz ličkanja, pa iz tega cvetja domačega. Tako da imamo tam že en vzorček, ja, en izdelke že imamo. Tako da mi iz vsega materiala, če se da rožco naredimo. Rožce med rožcami. Rožce. A cekere že tudi kaj delate? Jo, cekar pa da vem, dobi cekar. Ja, to bi mogel pa res kakšenega še dobiti, da bi nam pokazal. A ne? Cekar bi bil tudi fajn, ja. Da bi še cekare to delali, ne? To je pa že kar malo bolj zahtevno. Pa te košare pol za testo, mislim, za... Ja, to pa bomo. To, to pa bomo. Ja, bomo. Skupine niso izdelala stvari, ampak so sedeti se pogovarjati in tam iti se družati. Ampak, mena pa res malo drugačne, ker društvo rabi tudi promocijo. Ne? In promocijo najlažje delaš s tem, da nekaj delaš. Potem tudi z otroki družimo, starejšimi, s imaginarnimi skupinami, recimo romskimi otroki, brezdomci, domovih, starejših občanov. Kaj bomo delali zdaj na novo, naš plan? Spomnite se vsi v starih časih, no nazaj, ko sem na jaz otrok, recimo že, smo bili te primer v Hailu, pa ko so se ženili venčke s tistih drobnih, belih, poboskanih rožic. Pa tukaj na ja, pa na prst, ja, pa kaj šopke poročni. In zdaj pa to, smo vse začele usmerjati, se pravi seveda v Ličkovno pa v tudi Slamo počasi, ampak tisto ohranjati staro kulturno dediščino poleg krep papirja še izdelava in voskanje tistih drobnih rožic in način, ko smo imeli, kaj pa vem, no, za okrašitev marsičega. Sam stisnim, da pa kar predvsej dela, kaj to take bunkice, rožice, je, zelo veliko dela je, ampak dela smo lih bile no, na etnografskem ja, muzeju. Majo, so imeli odprte razstave, mimo grede tudi čakamo na vpis v, to bo Sonja bolj povedala, kako ja, se imenuje. Ja, registar žive kulturne dediščine, cvetja iz krepa, ki je že dve leti je že zdaj vpis, tako da mi že pripravljamo tudi plan, izdelke takšne, ki drugi nimajo, tako da bo res nekaj tazga, ki še nija. Ne? Mi pa super. Tega ogromen imamo, tega cvetja, tako da... ena gospa pa to še izdeluje, samo problem pa je v bistvu, ker so to taki štance a ne, in to bi mogel pa pridobiti nekje. Ne, to bi glavno nam to mora biti prav značilno, ja. Ko je bilo v starih časih. Prav cvet mora biti ta oblika in tako, ne? Ne da bi nekaj čisto nov, ko se zdaj kupijo te štance. Moramo imeti vse po tem starinskem načinu in zdaj iščemo urodjarja, da bi nam to izdelal. Če je kakšen naj se jav. Ja, da bi to... v zameno pa mi kaj drugega pokažemo. Ja, lepo. Pa kaj bomo tudi začeli? Začeli bomo z otroki tudi plest, pa vest. Pletenje pa vezenje. Tako, ker to je tudi se mi zdi ena od stvari, ki gre razen redkih posameznikov zelo v pozabo. Otroci pa tega že skoraj več ne znajo. Ne?
v šolah, na šolah so zelo navdušeni na tem našim, bi rekla, projektom v daljni dani, nekaj daj sem dveletni prihodnosti, no, bo se to vse zalavljalo. Ja, lepo. Jesenski svet se bo še slišal. Pa skupina Masim, ne da? Skupina Masim. Skupina Masim. Ok, to je to. Dobro. In vedno, pa tudi klubučke. In vedno imate nove izzive za delati, ne? Je pripravljen, če kaj zna, če bi delal, če bi tako, naj pride. Pa še pol kako črko v Masim vržete zraven. Lejte, mi lahko vsako črko še not urinamo, ker to Masim, itak smo že povedali, kaj pomeni, začetne črke naših imen. Marija, Anica, Sonja, Ivica, Magda in Marija in Meta. Ampak mi smo še na konc dajali, ja. Da smo pustili, ampak imamo tudi Meto, ne, ker je čudovite stvari dela. In imamo našega častnega, bom rekla, skoraj že zlatega člana naše skupine, Matjaža Brojana. Našega podpornika. Je zelo navdušen, nas podpira, mi pa njega, no, moram reči. Lepo. Zdaj ga vsi podpiramo, da bi imel razstavo. Ja, bomo šli. Galeriji, lepo. V sredo ima večer, no? Pa bo, ja. Spremljamo v menačniku, ne? Tako, mi spremljamo. Pol devetega pa ima pa v galeriji, ne? A v galeriji potem, ja. Tako, da bo kar pestro, ja. Matjaž, vsa časti. Vse bodo. To. Čau. Čau, hvala lepa. Veliko uspeha še naprej, pa, pa z novimi izzivi naprej. Kdor kaj zna, kdor kaj ve, pridite, povejte, pokažite, z veseljem bomo delali to. Hvala. Tole so nam dali malo pšenice zraven, potem je resa, ki zdaj je aktualna, tole pa tudi en cvet iz ličkanja. Ja, zdaj resa spet cvetijo, ali kako je? Ja, ja. Spet si zdaj jesen, to je jesenska, ja. Ja, to je jesenska resa. Pa potem pa dodaš, a ne, kar, recimo, razne te suhe cvetke zraven, še kaj tazga. Mm-hmm. Na morju nabereš, potem lahko tudi sivko dodaš. Tako, po želji, pa kar imaš, a ne. Mm-hmm. Potem je pa tle, zdajle, če tudi novost, pa tudi zdajle Marija tudi izdeluje, že enega že imamo, to je pa hortenzija sveža. In potem so cvetki noter dodani, ko se to posuši. To so pa z, ja. Cvetki z krepapira. Ja, cvetki so pa z krepapirja in ko se to posuši, imaš lepo krasen šopak in tudi ostane. Pa ta hortenzija pa tako ostane. Ja, hortenzija je pa sveža in ko se posuši, a ne, imaš potem lep cvetek in tudi se nič ne oblatava, tako da to bomo tudi zdaj delali. Vedno je kaj novega. To so pa te bolj mikro rožice. Ja. To pa tudi te pa imate pol kar precej dela s temi. Ja, to je pa zelo veliko dela, to pa iz, v bistvu tudi iz kakšnih manjših koščkov pa iz delčkov. Mi vse porabimo, tako da tudi te ostanke podelamo, v glavnem mi skor nad stran navržemo. No. To pa super, ja. Ja. Mi kar nove reku. Ja. Aha, evo. Evo, Miro, tole pa zate, da boš doma ženo razveselil, kakor vem, zdaj le glih lička, tako da ja, lička, se boš ja. Tudi učil. Ja, lepo, evo. Ja. Super so, evo. Evo. Hvala. Ja. Kje pa ima ona kruzo, te lička? Pri Pavljevek, pri Urške pa pri Petru danes ličkajo. Smo že ličkali, ja. Sam bo zelo slabo leto za ličkanje, ker je bo toliko deža, da je v bistvu tako. Koruza je zelo lepa, ličkanje pa ne preveč. Ne, pa ni, ni belo pa to, ne. Ja, se bomo mogli kar potruditi. Ja, ja. Da najdete kaj, da bodo te pol lepe izdelke napravili. Ja. Dobro, ajde. Ja. Sam še nekaj povem. Sam, daj. Ja, najlepša hvala Domžalcu in pa vama z Mihom, ki se zelo spremljata in se vedno odzovata, kadar mi rabimo in sta nam pomagala k prepoznavnosti še in še in tudi našega društva. Najlepša hvala resnično. Tega se manjka, je manjka na Domžalah, zdaj pa pokrivate čudovite in lepe stvari in dogodke, skozi to preberamo oziroma gledamo in je super. Je to. Hvala lepa. Cezura. Turistično društvo Rača.
se pa, s kem se ukvarjate to vse, vidim, imate ogromno stvari. Ja, naše članice so pridne in delajo razne stvari, delamo v delavnicah, sušimo čaje, pečemo kruh, imamo tudi pekarsko tako učne delavnice, potem kaj še s tem upadamo danem. Vidim, da čaj tudi nabirate tam. Čaj nabiramo. No, a te prtičke to tudi vi vezete pa vse? Prtičke pa je ena članica nama, tudi ona sama to zveze in se šije. Ko vidim, tu imate z kuruzinja, mislim ja, z ličkanja. Pa nabiramo to ličkanje, ki se pripravi in potem se to posuši. Zberemo lepo ličkano, da so lepi pražniki. In z ličkane imamo tudi copate krasne. Tudi ena gospa šiva od naše članice, ima, mi še ne znamo. A, super, ca. Ja, to so prav delani na kopito. Na kopito delate to? Ja, se to še šiva, najprej se spletne hita in potem se šivajo. In na kopito se postavijo, se potem da in se šiva. Je pa krasen to, za, če imate umite noge, večer, da se bose obuje noge, da masažamo. A? Krasno. Ja. Lepo. Potem razne podstavke za na mizo, za na vročo posodo. Še imamo. Marskaj delamo tudi voščilence. Voščilnice pa. Kaj pa adventne venčke pa to tudi zdaj, kar se bo začel, tisto pa ne. Voščilnice potem za novo leto ali pa za večine. Za veliko noč pa tako. Potem delamo, sodelujemo na Miklavžama zdaj bo tudi. A tudi? Ja. Tako da, dejavne. Pa na letnem gledališču na Studencu imamo tudi stojnico, vsako predstavo. Mm-hmm. Ja. Ja, lepo. Vse ja. Stranske punce. Ja. To se večinoma starejši ali imate tudi kar mladih? Imamo nekaj mladih, malo smo pa tudi večina pa bolj že pokojili. Mm-hmm. Bolj mlade kaj zanima ali bolj tako? Z osnovno šolo sodelujemo. Z osnovno šolo, ja ne, imam tle še kolegico, članica tudi. Mi še ona lahko ma povedala. Ja, ja. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste pa Ševelarske društvo Domžale? Ja. Kam pa vozite čebelce na pašo? Samo v okolico ali tudi po celi Slovenije? Ja, vozimo prekmorska, primorska, Litija, Javorniki, Kalce. Vse v okol? Vse v okol, tako. Lepo. Ima Domžalsko društvo dost spanjev? Dost. Imajo kar. Točno na vem, koliko imajo pa je. To vas je več čebelarov združenih pol? Ja, ja. Mislim, z teh okoliških vasi, ni samo Domžale, ne? Ne, mi da smo drugače z Lukovice. Z Lukovice? Ki so pa v društvu, ja. In leto se je malo bolj slaba paša verjetno bila, ja, ne? Slaba, kaj je tako ja. Lepo vreme imamo, v narekovajih. Slabo vreme, slabo vreme. Ja. Mrska še nimajo, ja? Aha. Slabo vreme. Tako je, vse sorte pride, ne? Sod? Ja, imaš kaj. Upamo, da bo pa drugo leto toliko boljš, da bo pokrilo to leto, letošnjo izgubo medu. Leto se je verjetno zelo malo bilo točenega, ne? Zelo malo, ja. Sploh domač, tiske maj na doma, na pajne, ne? Tiske na vozijo, ne? Aha. Vajka, maj samo doma stoječe, na gruntu ja. Stoječe, ja. Aha. Ja, seveda, ker če ga pa od nekam pelaš, je pa vseeno nekje malo boljše vreme, ne? Nekaj trofaš, ja. In to praktično pol imate vse vrste medu, od hojnega, akacijevega, ja, cvetlični, lipe. Lipe nimamo. Lipe nimate. Talo pa imamo. Pet vrst. In to pol doma vse točite? Ja, doma, ja. Doma imate pol vse. In pa lepe embalaže imate, lepe te male fraze imate, tudi ko imate to. Cvetni prah imate, propolis to tudi imate. Samo med, kar se od meda tiče. Vse izdelke iz medu glavno. Tako.
Fino. Kako so rekli, naj medi, ne? Tako, hvala. Hvala vam. To. Srečno. Srečno. Društvo Lipa. Veza za tete življenjske vdove Domžale. Pridne punce. Pridne punce moramo kar delati. In da se, da se z ogromno stvarmi ukvarjate. Ja, veliko imamo razne vse svetovne jezike, pa gozovina, veliko nekoško ceramika, vse, priklanje, polje, vse. Boš malo povedala o društvu? Društvo Lipa, Univerza za tretje življenjsko obdobje. Univerza za tretje življenjsko obdobje. Vabimo nove udeležence na naše aktivnosti. Od jezikovnih do ročnodelskih. In tudi pohodništvo, pa razne razne stvari imate. Ekskurzije imamo vsako leto, skozi celo leto, vsak mesec. Nekih krajših enodnevnih, nekih večdnevnih izletov. Izdajamo tudi zbornik. Letos bo izšel nov zbornik, sled besed. Predstavitev bo 13. novembra v Kamniku. Kaj še? Najbolj prepoznavna se pa po teh punčkah, ne? Kaj jih izdelujete. Ja. Te punčke so pa delane z program UNICEF. Stane, mi jih delamo za ston. Dobrodelno. Ja, to je UNICEF program. Pač ena punčka zadostuje za cepljenje enega otroka v nerazvitih krajih. Da to delamo. Tako da tudi se še z dobrodelnostjo ukvarjate. Ja. Fino. In to vas je več vezilka, tak lepe punčke delate ali? To je skupina 13. prostovoljke. Ki delajo te punčke. Ja. Kje pa imate drugače? Sedeš? Sedeš je pa na Ljubljanski 58. A tam kak je dom, domžalski dom? Domžalski dom. Bivša knjižnica. Ja. Zadnje z dvorišča je vhod. Aha, z one strani. Ja. Šolske strani. Šolske strani. Ja. Teda, če bi se vam kdo htel pridružiti, je dobrodošel, ja, ne? Ja, je dobrodošel vsak petek od 9. do 11. Dopoldne. Imamo pa še zdajle vpise v dejavnosti, tako da je še vsak ponedeljek pa sredo dopoldne od 10. do 12. pa od 16. do 18. ure še vpisujemo, damo vse informacije, kaj se dogaja in je vsak dobrodošel. No, lepo. Ja. Hvala. Pa sem. To punce, kaj, s kem se ukvarjate? Samo s peko? Ali imate kaj drugega tudi? Še s kmetijstvom. Kmetijstvom? Ja. Krave pa to. Krave? Krave mozice. Aha. To imate po kmetiju doma tudi? Ja, ja. Gledam, v Domžalah na tržnici imamo mlekomat. Mlekomat, mislim, to ste tam dol v Črnivc, ne? A, tam čisto na koncu, na desni. Ja. A, lepo, vem, ki je. In pol, to, tudi kruh, pa to, potice, to vse tam pečete. Pa druge ženske še pečejo. A to ste pol združene v... Aha. A to samo z jarš, rodica, ne, ali je... Kulica. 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 Pa... Domžale spada. Ja. Vse kad pod jarše spada. Ne, pod Domžale. In Domžale. A pod Domžale. Ja. Ja, saj jarše so itak bolj tam. Ja. In, ja, je lepo. Ja. Tam jaz se dosti, vsak dan mim vozim pa vidim, ka se kar dela. Ta, tisto polje tam zunje vaše domenge, ja, do pša... Vse ne, ne? Ja.
Tiskar je zraven. Aha. Koruza tista visoka, kad čez več neč ne vidiš. Ja, tista je pa naša. Tista je pa naša. Lepo. Letos bo, ne? Ja. Samo jo treba zdaj čim prej, da ne splesnila. Ja, zazrne more mačke bolj dozoreti, tista niva. A bote imeli za zrnje ali za silos? Samo za zrnje. Za zrnje. Ti je presuha za silos. Aha. Za silos mora biti malo bolj zelena. Ja. A to imate pol peč doma krušno? Ja, ali... krušno je doma. In pol to vse, od kruha, potice, piškote, piškote. Ki se delate? Ja. Ja, salame to pa imate pol tudi svinje doma pa. Ne, goveje. A ti goveje? Aha, čisto goveje. Zato pa je tako bolj temno, ne? Ja, še inače. Lepo. In pol se vi kar dosti svarmi ukvarjate tako. Ja, dosti, ja. To je še dodaten del. Ja. Saj večinimo se verjetno tako na kmetiji, ne? Ta mladi, ta starejši. Ja, vse je fino. Si, si na kmetiji. Fino. To. Veliko uspeha naprej, no? Enako, enako. Evo. No, vse jedno, lahko tudi not. Daj. Ja, predstavljamo se na Hitovem sejmarjenu, torej slamnikarski muzej Domžale. In sicer predvsem s šivanjem slamnikov. In na sami stolici lahko si obiskovalci vzamejo vse informacije, dobijo vse informacije o naši dejavnosti. Gre pa predvsem zato, da Domžale so slonijo na tej slamnikarski dediščini in zato v tem muzeju tudi to obujamo. Imamo različne demonstracije pletenja kit in šivanja slamnikov in tudi spremljajoče dogodke, ki govorijo o tej bogati dediščini Domžal. Kaj pa se razstavljate noter? No, se pravim, da to je pa spremljevalni program in različne razstave pripravimo, tudi občasne. Predvsem pa seveda tudi šolske skupine, vrtčevske skupine se zelo rade udeležujejo naših demonstracij. Tako da imamo mesečno njihove obiske zelo številči. No, lepo. Imate pa, kako imate odprto to? Drugače, od ponedeljka do petka imate, ne? Ja. Ja, odprto je ponavadi v delovniki. In sicer dopoldne od 10 do 12, popoldne od 5 do 7 zvečer, pa ob sobotah dopoldne tudi. Imamo pa občasno, seveda, če je skupina večja, tudi izven delovnega urnika lahko odpremo muzej in vodimo po muzeju. Mm-hmm. To se lahko praktično vse ogledajo, od kit do vse, končnih izdelkov. Vse in tudi omogočimo demonstracijo pletenja kit in šivanja slamnikov. Lepo. Hvala. Hvala. Evo. Zdaj lahko, ja. Dobar dan. Vi ste? Kaj imate to?
ali art? Ja, moja znamka ali zakaj? Je, zato, ker sem Aljaž Dergač ali pa tako skrašava. Aha, e, okrašava Aljaž ali. Aljaž se mi zdi, da se dobro sliši. Lepo se sliši, ja. Lepo izgovori. Dergač sem pa, imam osebno dopolnilno dejavnost, Dergač sem Škofjeloke. Nekaj let že to počnem, tako da veliko hodim po sejmih, tudi na štantu tudi delam izdelke, tako da lahko ljudje vidijo, kako nastajajo te obeske. Je pa to v bistvu, vsi, to so vsi pristni kamni, kristali, minerali, tudi zdravila učinek, a ne. Delujem jih pa v bakreno žico, ki jo potem dam galvanizirati tudi, tako da jo posrebrim oziroma posrebrim, pozlatim. Aha. Kje pa nabirate te kamne, kje se to kamne dobili? Pa kupujem. Največ pri gospodu Rakovcu, ki je pač ena avtoriteta iz tega področja, tudi v Sloveniji. On že 40 let hodil tržič na ta vse mineralo in kamno in večinoma z njim. Ja, tam dolžavno iz Sotevski je pa verjetno precej ja, tega, tam. Ne? Največ, na največ, ki pri njemu kupujem, ne? Pa tudi se posvetujem z njemu, ne? Glede kamno, če me kaj zanima vprašanje. Aha. Tak da... To pa pol verižice, to tudi napravite sami ali jih kupite? Ne, ketnice pa kupim oziroma... Te pa napravite, šnirence? Ne, ne, to tudi kupim. Tudi kupite? Ja, ja. Aha. In pol to... Vrvice, ketnice kupim. To, te prstančki pa to, ko so prstančke imate lepe tukaj. Ja, to je pa tudi osnova je bakrena žica, ne? Isto se ovije. A se ovije pa se ja. Lepo kristalček ta not da. Tako je, tako je. Tako se naredi pač rinko, recimo lahko pogledamo, ne? Ko zaviješ, pa gre kamenček nota, pa še v krok oviješ, ne? Mhm. Tako da osnova je vse bakrena žica, kolika prteli, ne? Pač, recimo lahko čega malo, to gre tako, ne? Krok, zavijem. Bakar je mehek, se ga lepo da oblikovati. Ne? Se ga lepo da oblikovati. Isto za pestnice potem, a ne? Kaj je pač v glavnem bolj kamen izpostavljen. Jaz sem v bistvu zelo malo tukaj imel zravena. Mm-hmm. Redu sem pač tukaj, da lepo pride. A to za pestnice lepa. Ja. Tukaj sem pač malo več dodal, ne? Teh čipov. Aha, tako da je, da je lepo bolj, izoblikovano. Ja, eni ljudje imajo pač raž, da je malo bolj izoblikovano, eni imajo pa raž, čim bolj preprosto, da ne aha, daš preveč žice. Ja, super, kako ste se pa te navdušili na to? Ja, to je moj kolega se s tem ukvarja, pa mi je pokazal, tudi v bistvu sam sem videl. Pa sem pa sam začel probavati, pa sem... Videl, da je žilica ja, tam tako se, note. Tako je, ma, to mi je pač všeč ustvarjanje. Super. Umetnost mi je všeč. Lepo, in se udeležujete pol takih sejmov, pa ja. Ali imate tudi kaj po trgovinah, ki je... Tudi v trgovinah imam. Bužet, kaj je bužaterija, kaj je to, ne? Ja, lahko rečemo, se jaz bi temu bolj rekel... Art. Ja. Bolj unikatni izdelki, ker to so prav izdelki, unikatni izdelki, je, ne? Mislim, pa tudi rekel zdravilni nakita, ne? Zato, to so kamni in vsak izmed njih ima en pozitiven učinek, ne? Ki deluje na nas ugodno, na telo in na psiho tudi, ne? Mhm, mhm. Te kamni so vsi povezani s področjem zdravljena. Zdravljena, ki ga upravlja. In zdaj, na primer, imaš kako zdravstveno težavo in ja, kupiš to kamen, določen kamen. Ja, določen kamen lahko pomaga, ne, da bo na, mm-hmm. na ta organ pozitivno delo. Ne moremo pa reči, da lahko nadomesti to. Da pa zdravljenje pa to. Ne. Ja, da bi pa to zdaj rekel, ja, zdaj imam težave z jetri, no daj mi kamen, zdaj pa dobro, ne. Ja. To tako ne gre. Ne. Aha. To je lahko večjem pomaga pri zdravljenju, ni pa samo nadomestilo za, ja. Za zdravljenje. Pa še tudi malo pol psika ja. Deluje na to, aha, ta kamen, da malo in prej uzdraviš, na primer, ne? Ja, in tudi, tako ja, tudi v mislih se potem si pomagaš na ta način. Mm-hmm. Paš kamen, na to men pomaga in si tudi sam daješ pozitivne afirmacije. Ja. Čeprav vsak kamen ima svoj
Ja, to sigurno da, svoj, da imajo. Svojo energijo, ki jo žareva, svoj področje, kjer učinkuje. Ne? Ja. Dobro. Nikaj. Hvala. Hvala. Veliko uspeha naprej, pa čim lepše izdelke tako naprej. Hvala lepa. To. Zdravo, pol milimetrska. A že snemete? Mhm. Na način. Več načinov je, kako lahko to delaš, a ne? Malo ročno, malo pa tudi z kleščami, ne? Tako, tako. Treba še... Še malo obdelati pa je. Da pol pride. Vse eno moraš okužiti eno čmečo. No, to je prikaz, zdaj. Tako? Super, evo. To se še pa samo malo obdela, ko pa verižica zraven pa konc. Ja. A imate pol tudi razno razne kleščice? Ja, več vrst. Dobro. Evo. Fino, evo. Vredo, fino. Dobro, Janitra. Vse na enem mestu, s kem se ukvarja to vaše podjetje? To naše podjetje se je staro dobro leto in pol. Smo precej specifično, ker se ukvarjamo najprej s kvantno biokomunikacijo. To pomeni, da prepoznava aparat vzroke. In na te vzroke so potem vezane tudi vsa naša dopolnilna prehrana, vsa naša kozmetika, vsa olja. Za tako obliko diagnostike so potrebni certifikati in tudi nekatera potrdila s strani zdravstvenih vidikov. Najboljši detektor, najcenejši bioenergetik je ta naš aparat.
tudi prehranska dopolnila s certifikati, lepotilna kozmetika brez konzervansov, naravna negovalna kozmetika, to se pravi, da je brez parabenov, brez kakršnih koli škodljivih substanc za organizem ali pa za kožo. Eko čaj zbirajo certifikati ravno tako. Potem imamo pa še nekaj darilnih paketov. Vse na enem mestu za zdravo življenje. Probamo ga propagirati, poskušamo ljudi osveščati, kaj lahko sami naredijo, kaj naredijo dopolnilna prehrana, nekatere stvari pa pač so zamujene, tiste pa morajo videti zdravniki. Tako da niste samo vi, da bi popolno zdravili, ampak tako kako vsi ostali z pogovorom, tudi, mislim, tudi za zdravnike. Ne? Seveda, ja. Ne zdravimo, tudi naš aparat ne zdravi, ampak pomaga vzpostavljati ravnovesje, harmonizacijo v telesu, kar se pa nam zdi, da je najbolj pomembno. Tudi človek mora sam nekaj narediti za svoje zdravje. Prvo, ga je treba osvestiti, kje so vzroki, kako je do teh vzrokov sploh prišlo. Lahko so se prej vzpostavljale posledice, pa šele potem vzroki. To mora človek enostavno spoznati, začutiti, potem gre pa lažje naprej. Do ozdravitve, ne? Seveda, normalno. Splošno stanje se zboljša, lahko se spremeni tudi način življenja, način prehrane. Tukaj naredimo ljudje ogromno grehov. Rezultati so pa itak vidni potem od vsakega posameznika do posameznika na njegovi poti, ne na naši. Pa tudi mora verjeti v tisto zdravljenje. Ne ni pa, treba, da verjame. Ne pa samo, da jamra, ga pol pa je že malo težje. Ja, jamra v bistvu zaradi tega, ker ne prepozna vzrokov. Ja. Ali ga je pa strah, ne upa narediti koraka naprej, ker ne ve, kaj ga pa na tej poti čaka. Takrat je treba pa mora imeti podporo, mora imeti nek suport, mora začutiti, da ga sprejemamo takega, kot je, da ga ne želimo spreminjati, ampak da se bo on spreminjal tako, kot se bo on lahko. V bistvu, vsak individuum je popolni unikat in tega se mi pri našem delu zelo, zelo močno zavedamo. Veliko ljudi se boji priti nekam, ker pravi, ja, kaj se bodo pa pol mislili o meni. Nič. To, kar pove, to, kar se ugotovi, ostane pri nas. Med aparatom, med osebo, ki pride, da prepozna vzorce svojega stanja in med mano. To smo v bistvu dva človeka pa en aparat. Nihče ne vidi, nihče ne sliši, razen tisto, kar on drugim sam pove. To je pa mislim, da je tisto, kar je najbolj zanimivo za ljudi. Nihče ga ne izdaja, izdaja sam, kolikor želi povedati. In to je ta aparat s temi tremi kroglami pa trikotnikom ali? Ja, to je aparat, ki ima preko milijon podatkov v sebi, podatkov. Baze, podbaze, podbaze, dioda z belim šumenjem, dela na podlagi slike, na podlagi fotografije, ki se postame tisti trenutek, ko pride, in na podlagi diode z belim šumenjem. Ta pa zaznava frekvenco. To frekvenco zaznavajo otroci, majhni otroci ali pa živali. In ni važno, kam potem gre. On ima podporo, kjerkoli je. Ker ta frekvenca na podlagi valovanja pride do njega. In to v polju tudi roka, pa to se lahko vsem odkrijete, ali kaj? Ja. Tudi. Stvari se odkrijejo prej, preden lahko izbruhnejo. Kar je pa ljudem težko nekaj dopovedati. Lej, je na poti, nekaj spremeni. Razkisaj telo. Včasih je treba se ločiti težkih kovin, tega jih imamo vsi veliko. Samo ljudje ne verjamejo, ne dojamejo, da je to treba dnevno delati, da to ni tek na kratko progo, to je maraton. Če je neka zadeva stara 20 let, nima nihče čarobne palčke, da bi to lahko čez noč zbrisal. Meni je povedal en star zdravnik, 20 let bolezni, 20 mesecev intenzivnega zdravljenja, če ne dela napak. Če dela pa napake, je pa to 40 mesecev. Ampak rezultati so. Rezultati pa so. Ja, so. Tisti, ki vztraja na tej poti, rezultati so. In to je najbolj pomembno. Lepo.
Ja, čim več, da bi se ljudje res prišli, pa malo, a to lahko tudi prej pride, da se pregleda, pa... Lahko, tukaj na... Mislim, če se glih zdrav počuti, na primer, ali to ponavadi pridejo, ko je že bolezen, ko se že slabše počutijo, pa to... Kakorkoli, veliko ljudi je zdaj že, ki prihajajo k nam, zaradi tega, ker pravi, ne morem se skoncentrirati. Na momente se zelo slabo počutim. Danes sem ful, jutri pa dol. Velikrat odkrije, to so lahko vzrok tudi bakterije, prikrite bakterije. In to pol ta aparat tudi? Aparat zaznava, ker organizem je sestavljen iz bakterij. Ampak če so pozitivne, v ravnovesju je vse v redu. Čim ena zadeva začne prevladovati, čeprav je nekje normalno prisotna, ali v ustih, ali v črvesju, ali kjerkoli druge, če izbruhne, se že začnejo stvari podirati. Podirati, ja. Tako je. In to je najbolj pomembno, da se odkrije in da se pravi čas to zadevo umiri. Vi, na primer, zdaj odkrijete eno bolezen, pa imate tudi take preparate ali... Dopolnilna prehrana. Dopolnilna prehrana. Organe ni treba takoj začneti zdraviti s kemijo, s kemičnimi izdelki. Nekatere stvari se lahko uravnavajo s pravilno prehrano, nekatere stvari je pa treba dodajati organizmu. Minerale, vitamine, aminokisline, tega danes nasplošno primankuje, ker tudi ta hibridna pridelava sadje, zelenjave, veliko vpliva. Nima tega noter? Ne, nima. Ker včasih je bilo jabolko zdravilno, danes je že vprašanje, koliko je zdravilno. Ja, to je. In tiste ta stare sorte, glih tu pri sosedu so jih prešal, se vidi, da so prav tiste ta stare sorte jabolk. Tako je, tudi ta okus je drugačen. Ja. Je poln okus, čutiš. Po zdravem jabolku si ti žejen. Po teh hibridnih jabolkih nisi žejen. In, tako ampak, že imajo toliko vode not, ne? Tako je, samo ljudje tega ne vejo. Tisti, ki ne poznajo sort iz pred 20-30 let, tudi ne vejo, kaj pravzaprav to je. In tukaj je treba tudi mlade na nek način ozaveščati, da bodo znali ceniti tisto, kar je kljubuje vremenu in vremenskim neprilikam. Ker to potem tudi za organizem veliko bolje. To pa je, ja. Dobro. Hvala za intervju. Hvala vam. Ja. V redu. Fino. Ta, pol to s temi... Roke gor daš ali kako imate to? Ja, roke se da na diodo. Dioda potem posname frekvenco. Tukaj noter je pa program. Če gledamo ta program, naprej na odpredu. To je program, ki pride tipkanih strani 10, 11. Če se pa naredi obsežen zdravilni list, je pa nekje okrog 15-20 strani. Ampak oseba to dobi v roke. Vedno. Ali po mailu, ali tipkopis, kakorkoli. Tako da tudi sama lahko sledi temu. To pa film, ja. Lepo. Eno. Evo, dobro je. To se rekli Evelin. Zakaj? Evelin ime ali kaj? Ali je tako, da se lepše sliši, art? Evelin je moj vzdelek še iz osnovne šole in sem potem, ko sem iskala ime za svojo blagovno znamko za unikatne izdelke iz usnja, kar vzela ta vzdelek in ljudem je bil všeč, všeč mi je bil pa tudi logotip, zato ker gre za tako navihano čarovnico s frizuro in z visokimi petkami. To sem videl, da imate tudi čarovnico gor.
Zakaj pa to? Se pa se lepe, ko sonček pa čarovnica naslikala. Ravno sem razložila, zakaj. Aha. Gre za navihano čarovnico, aha, ki ima urejeno frizuro in nosi visoke pete. Ne gre za kakšno zlobo. To, fino. In to, kaj izdelujete iz usnja, vidim iz raznoraznih teh stvari. Izdelujem unikatne usnjene izdelke iz najboljšega italijanskega usnja. Vse je narejeno ročno, posebnost izdelave je pa to, da je vse narejeno brez ravnila, niti in šivanke, vključno s torbicami, pasovi in vsemi drugimi modnimi dodatki. Ja, kako bo pol to luknje pa to delate? Kako delam, je pa seveda poslovna skrivnost. Poslovna skrivnost, artovke. Ja, super se je. Kaj bo to, kaj se naprimer kaj zgleda, kot da bi bilo z bakra ali pa z teh raznih kovin? A to takša barva se dobi ali kako to? Da pobarvate usnja ali kaj? Videz usnja je tako poseben zato, ker gre za najdražje usnje, ki obstaja na tržišču v Evropi. Namreč kože so zelo dobro impregnirane, barvane, nekatere so potiskane, nekatere so prevlečene s čipko in na ta način, torej z dolgotrajno, kvalitetno obdelavo, dobimo potem ta vizualni efekt. Aha, pa zato bolj take lepe barve, pa raznobarvne. Tako je, iz tega... Pa čipke vidim tam tudi gorone, 4-5 zadaj. Tako, gre za nakit, ki je mogoče malo bolj prefinjen, čeprav vsi ljudje v besedi usnje pomislimo, mogoče na motoriste, na ljudi, ki poslušajo težjo glasbo, recimo metal, heavy metal. Pa, ja. Ampak tukaj pa ne gre za to. Tukaj gre za usnje večinoma ovce in koze, kar pomeni, da je to zelo mehko usnje, ki se zelo lepo uleže na recimo zapestje ali na vrat in se tudi zelo udobno nosi. Vidim pa, da imate tudi lepo kombinacije. Ena zapestnica pa dva uhana, tako da lepo skapašete. Ja, kompleti, ki jih zdaj delam, pa so posledica želja mojih strank. Na začetku nisem gledala na to, da bi bili tudi uhančki v isti barvi kot zapestnica. Potem so me pa redne stranke začele prositi, če lahko izdelam tudi kaj v kompletu. Tako da ja, zdaj nudim tudi kompletke, pa mislim, da so zelo lepi kompletki tudi za darila. Veliko recimo prodam za razna darila. Je simbolično, pa je posebno obenem in tudi cenovno dostopno. Tako da je ena odlična kombinacija uporabne in simbolične vrednosti, če vzameš za darilo. Pa te lepe ogrlice vidim, kaj imate, je tudi v kombinacijih z, naprimer, ona gor z uhančki in z zapestnicami. Glavno to vse pol skup gre, tudi ogrlica, ne? Vsi izdelki so narejeni tako, da jih lahko kombiniramo ali med sabo uhane z zapestnicami oziroma uhane z ogrlicami in seveda med sabo. Poleg tega pa zelo veliko izdelkov narejenih tudi na ta način, da se lahko uporabljajo na različne načine. Naprimer pri določenih zapestnicah, ki pridejo v paru, si lahko obe zapestnice spneš na željo tudi v ogrlico. To pomeni, da gledam na to, da je uporabna vrednost takega izdelka čim širša, da lahko nosiš izdelek na več različnih načinov. Je lepo. Pa en izdelek vam pol kar precej cajta vzame, ne? Ja, delo mi vzame kar precej časa, sploh zaradi tega, ker delam vse sama, ne samo od načrtovanja, tudi izvedbo. To pomeni, vse sama režem, vse sama lepim, vse materiale grem sama kupiti. Zdaj, še posebej zato, ker so to večinoma materiali iz tujine, je seveda to časovno in finančno precej zahtevno, ampak če pogledate moje izdelke, lahko vidite, da je v njih veliko srce in zato tudi to počnem. In ljudje so to prepoznali in veliko mi pomeni. Lepo, ja, veliko uspeha naprej, pa čim več zadovolji strank. Hvala lepa. To, hvala. Thank you.
Sem iz čebelarskega društva Kartina Dob. Smo zelo mlado društvo, ustanovljeno leta 2012 in delujemo na območju Kartina Doba. Kartina Dob in okolica. Je okrog 60 čebelarjev združenih. Čebelarsko društvo deluje tudi na osnovni šoli Dob s čebelarskim otroškem. A tudi? Tudi. In smo zelo uspešni. No? Imamo zelo dobre učence, čebelarje, katere smo sprejeli tudi društvo letos. In leta so dosegli dve zlate medalje na državnem tekmovanju in eno srebrno. Pač ukvarjamo se s čebelarstvom, s šolsko dejavnostjo, imamo učni čebelnjak v Dobu, katerega smo dobili od zveze leta 2013, lansko leto. Vozite pol čebele tudi na pašo drugam ali samo tu v okolico? Tudi mi vozimo tudi midva, ne z možem, vozimo tudi čebele na pašo in letos je bilo zelo slabo. Mož je predsednik tega društva in je kar velika gonilna sila tega društva. No. Vozimo na pašo, vse te paše, akacijo, gremo v Prekmurje ali pa v Pivko, letos ni bilo kjer nič. Potem smo šli pa v Menešijo, tam pa je bilo nekaj voznega mrtvo. Janče je izpadlo, je bilo prehladno za kostar, tako da smo kar bolj žalostni, no, kar se tiče tega medunja, predelave. To čebele so bolj take žalostne, ni tazga razvoja. Ker je letos zelo tako vreme bilo, ne? Slabo vreme, minus, mislim, da temperature pod 10 stopin plusa je to zelo slabo za čebele in za medenje. Pa tudi pol cvetovi ne medijo, če je tako hladno, ne? Akacija medi, če je po noč 15 stopin. Akacija se razcveta maja, začetku maja, takrat je bilo pa 8 stopin. Vse je cvetelo, pa nič ni bilo. No, veliko uspeha naprej. Ja, tako tudi na šolske dejavnosti, to je zanimivo, da imate pol tudi v šoli, da se učenci tudi tam mladi, mislim, se s čebelarstvom že spoznajo, pa ukvarjajo verjetno tudi, ne? Tak, da... Nekaj čebelarjev, teh mladih, imajo svoje čebele doma. Starši jim odbirajo in vidijo prihodnost v tem. Fino. Lepo. Hvala. Ja, hvala. Zlatne izdelke iz bele gline. Izdelki so lahko uporabni ali pa unikatni. Ali za se doma človek, ali pa za, ne vem, za kakšno drobno darilo. To je to. Ko pa to misli, to lahko tudi za kavne? Kako? Za kavo ali za mlek? Ja, seveda, to so uporabni izdelki. Vse uporabno izdelko, pa tudi za čaj pa vse. Kako? Za čaje, za kave, za vse. Ja, seveda, za piškote, za karkoli.
Iz kake gline to delate? Bela glina. Vse z bele, kje pa dobite? V Tacnu. V Tacnu nabavljam ves material. Zdaj, prav firme namo govorila, ne? Na reklame, ja. Drugač pa že leta in leta to delam, tako da je že utečena zadeva, da ni to na nov nekaj. Ne? Aha. Ja. Kako pa to... Zato, ki sem že pet let, ne? Tukaj v Domžalah, prodajam že pet let. Aha. Ja. Kako pa to pečete doma? Pečem doma, ker se kako s tem upaljam. Kako elektrika ali plin? Elektrika. Je boljška plin, ne? Ja, na plin ne poznam. Ne vem, kako se na plin dela. Imam peč, elektriko in to je to. Ken mi je rekel zadnjič, da ima na plin in na elektriko, ampak pravi, da je na elektriko ga se ne pride, pa bolj ogreja, kot na plin. A ja. Ker plin pravi, je drag, kot... Drago pride, ne? A res. Ja, ne vem, jaz po noč pečem takrat, kaj v cen toka, ne? Ja, saj taj tudi rekel, ja, da po noč peče, pa v tisti cajti, kaj je po cen, ne? Ja, tako. Peč je itak programirana tako, da sam pritisneš in sama dela, se ugreva in drži temperaturo, ne? Tako, kaj treba. Tako, da ni nobena reč. Ja, fino. Kako pa, kje pa navdih to dobivate, na to sami si? Ja. Grafičen oblikovalca, tako da cel življenje že rišamo. Kaj pa to, kot so tako lepo ukrašeni, a to tudi sami pol barvate? Ja, sama delam. Ti sami, vse. Nimate nobenega, da bi kakje otroške rokice zraven pa. Vse sama delam. A, super. Pa vse je... unikat, ne, jaz rečem, če je unikat, je to vse s prsti naredne, ni nič vreteno. To, ko imajo nočari običajno, ne, vreteno. Ja, ko imajo štanceno praktično. Ne, to je vse s prsti, vse z rokem, tako da to je. Lepo. Hvala. Veliko uspeha naprej. Hvala lepa. Thank you.